Dražu, to nekaj ne gre, niti se ne spozna na orodje. Misliš, že ve, kaj je sekira? Ne, ne ve, kaj je sekira. Snemanje prvo aprilske šale za Gregorja. Z Gregom se dobimo čez 10 minut v Celju, da gremo na sestanek v Laško z Janjo iz Veseljaka. Zdaj pa bomo videli, če Grega zagrabo. Ali ga pa ne bo, lahko da bom jaz tam čakal, Grega pa ne bo. Jaz res upam, da Grega pride, če ne sem naredil bedaka iz sebe, ne iz njega. Ampak upanje umre zadnje, čez 3 minute naj bi bil Grega tu, oziroma pokliče me, ko bo par minut stran. Napiš tule gor za sestanek, no kaj da si imamo malo pisala. Pa ne bom, ne bom čez pisal, nisem čez makaj vena, sem tu je zapisal. Tako datum, te prvo, piš. Napišem materijalni tule gor. Kaj smo danes, kaj za en datum? Povej zdaj, kaj je datum. Prvo april. Sem te. Pa me je bilo strah, da ne bo prišel sem. Zakaj si zdaj še jezen? Boš tu len šveps spil, lej sem te povabil na pijačo, na šveps. Lepa, tak fajn sonce sveti. Ali ti lahko nekaj sam povem? Ka? Sestanek nažalost ni uspel, ker ni bilo vseh udeležencev. Gregor, razočaranje. Ne pogovarjam se več s teboj, sploh pa ne danes, tako da prosim, če odmaknete ta telefon in svoj gobec. Jezd, ne. Tako da nijem doma kaj boljšega zadelat, ne? Gregor, adio. Adio. Se pa jezd, bogi. Dobro jutro. Dobro jutro. Nič, jaz sem avto imel parkiran na Dobrni, kaj ti, kot že večkrat rečeno, smo včeraj z Andražem šla skupaj v Ljubljano in iz Ljubljane v Rogaško, ki smo se veselili pozno v noč. Tam sta Andraž pa Gregor, Jurče pa ni. Jure, ej, kaj je bilo, no? O, bubi, ko imaš? Džaži me tu potalo. Bogi, grema apa, džaži, bet. Kjer ne more vlade pit, pa sem rekel, jaz ne moram vlade pit. Je že nov dan, spali smo dost po mojem. Zdaj pa gasa snemat za po domače, mal drugače. Volkswagen špila po domače. Poglej, levo, desno, levo, da pa lahko greš. Dobro jutro, dobro dan, mi smo zgodaj zjutraj vstali in se na dolgo pot podali, kako pa deče učke. Ja, viš, da imaš deče učke, če nisi spal svoj 14 ur. Pa daj pa ti, 14 ur. Tako gasilsko jutro se začne prvo s kavico, pa gremo pa mi počasi pred gasilskim domom, pa da poštelamo vse te zadeve. Kje, Gregi? Če smo skup bili na kavi? Ja, se veš, pa te pritisne sem, pa taj, pa... Sem, pa taj. O kje si ti? Tak si šel, ne? Bo malo skucal, če je osran. No, pa se lotimo, kar dela. Andraž zdaj snemata, Andražu kader, Andražu to nekaj ne gre, niti se ne spozna na orodje. Misliš, že ve, kaj je sekira? Ne, ne ve, kaj je sekira. Pa tudi zgleda, veš kaj, pa tudi nikoli še ni doma puca. Pa joj, Gregi! Poziv, mačka se je zagozdila v drevju. Kaka mačka pa je? Ne, to ti pove. Nino mu je ime. Štukana, ja. Nino mu je ime, križanec med belim in oranžnim Garfieldom. Na drevo je splezala in ne gre dol in moramo pač pomagati. Oba! Kaj je bilo? Put je na drevesu, daj prosim pomagite mi, ne more dol. Vredo, bomo zrihta, gremo!
to! Da še poznavamo gasilce, ki nam pomagajo to posneti za FAV. Kdo nam pomaga to posneti za FAV? Gasilci Nova Cerkva. Gasilci Nova Cerkva, to so najboljši gasilci. Evo ga, intervencija je uspela, zdaj pa muzika! Gasilska, gasilska veselica nas vabi zdaj na ples. So polni, so polni, so divin, ta ideja. Najboljši gasilci, gasilci Nova Cerkva. Najlepša hvala gasilcem PGD Nova Cerkev, kjer smo tudi mi bili včas gasilci dolga leta, mi trije. Bili smo na dveh olimpijadah, na pripravah za eno, kjer se nam je mali zmuznal, zato je vse krivo tole društvo. Ostal je le spomin. A se še radi pridemo sem? Ja, itek, normalno. Sam časa je mal. Igramo pa na velik gasilskih veselicah. Drugač pa res, hvala. PGD, Nova Cerkev, da smo lahko mi tole zdaj posneli. Evo, intervencijo smo uspešno upravili, zdaj se pa s tetelo Marcino pelemo na vaje, imamo zelo davč, ker vaje morajo biti, ne? Brez vaje ni kruha pri nas muzikantih, tak da, gremo. Tisti, ki spremljate naš vlog, pogledajte, kak davč imamo mi na vaje zdaj iz gasilskega doma. O, leo, smo že tu. O, super. Nekaj potergo, le kak je namotan. Odlično, evo, to je to. Pravi, zdaj pa še vaje, da se pripravimo na finale Volkswagen Spila. 1, 2, 3. Podomače, mal drugače, Volkswagen Spila, podomače.